Pascal Vihorec, drugo
športnika in športnice šole. Kakor veste vsi, imamo trikrat na leto testiranje. Testiramo 6 disciplin, od 60, 600 na leto zvesta za leto skok višino, troskov, suvanje krople in medicinke. To je eno testiranje. Drugo testiranje so vse tiste točke, ki jih dobite, ko tekmujete pri košarki, atletiki, rokometu, odbojki, nogometu, na mizi. To so tiste točke, ki točkujemo v šoli, ki tekmujete v šoli, za šolo. Tretje točke so pa tiste, ki jih nekateri, žal vsi ne zaneseno, ki tekmujete izven šole, na primer, na košarki, atletiki, letos so prenesli samo 5 učencev je prineslo tiste točke, plavalci, košarkaši in ena nogometašica. Drugi niso prinesli in jaz nisem morala znova upoštevati te točke. Peto mesto, Sanja Jovičič, 8C, 227 točk. Prekuta, prosim, potrebujem. Četrto mesto, Nastja Plesnik, 7A, 238 točk. Tretje mesto, Jasna Nenik, 6D, 251 točk. Drugo mesto, Tadeja Kralj, 8C, 279 točk. Tadeja je počasih izklicala, da se na vas pokažemo testiranje. Thank you.
doseganje zelo dobrih rezultatov. Vsem skupaj pa obenem tudi želim, da čim prej se preživite počitek.